Arnela Abdić je absolventka kulturnih študij in antropologije. Danes je v šoku. Lani se je vpisala v tretji letnik. Vse, kar je na Primorski univerzi opravila po lanskem 30. septembru, je neveljavno. Čez teden dni ima zagovor diplome, ki bo prav tako javno neveljaven dokument. Ne vem še, kaj bom naredila, ker sem presenečena in ne vem, samo da zvem, da pač sem zapravila 4 leta. Arnelino sodo vsa na tej smeri deli še okoli 40 študentov. Tu sta še cel lanski drugi letnik in študentje smeri sodobna filozofija. So nam rekli, da ne bo nobenih problemov, da končamo. Toda problemi so, ne glede na to, kaj študentom prodajajo v rektoratu. Po poteku akreditacije študentov ni dopustno vpisati, saj študijski program ni več veljaven, izgubijo pravico do nadaljevanja in dokončanja študija in vse, kar prinaša status študenta. Prav tako ni veljavna diploma, pojasnjujejo na Ministrstvu za šolstvo. Tudi rektorji univerze Dragonu Marušiču so to pojasnjevali na več sestankih. Univerza programa ni podaljšala, ker ju je nadomestila z drugima. Na univerzi pa menijo, da zakon o visokem šolstvu omogoča dokončanje študija, tudi če program je temu gasne in da bodo to kmalo uredili. Ne drži v tem primeru nikakor, pravijo na ministrstvu. Za rešitev godlje je potrebna sprememba zakonodaje. Da tisti, ki so tako stanje povzročili, odgovarjajo. Vsekakor stojimo za temi študenti, da bomo pač uporabili vse vzvode, da zaščitimo njihove interese in obranimo njihove pravice. Na nogah so tudi v študentski organizaciji Slovenije, ki že napovedujejo tožbe. Že za petek pa so se najavili novi ministrici.